pozdravljeni. Vesel sem, da sem lahko z vami in za vabilo, da nekako skušam predstaviti stanje v Evropski uniji danes, v tem obdobju krize. V bistvu je obdobje krize, ki je zajelo evroobmočje, tisti temeljni označevalec v bistvu vsega dogajanja v zadnjem obdobju v Evropski uniji, in bi skušal vam nekoliko razložiti to dokaj kompleksno problematiko in kakšni izzivi so pred posameznimi državami, članicami, pred katerimi smo seveda tudi mi na približno enak način. Vse to obdobje, ki je v bistvu nekako obarvano z nekim tudi živčnim dogajanjem, tako v politični javnosti kot tudi med finančnimi akterji, je v bistvu se začelo že nekje v drugi polovici leta 2007, ko so se na finančnih trgih zgodili v bistvu prvi poznavalci že nekako zelo prezentni nenormalni trendi, zlasti pa potem z vso močjo izbruhnila kriza, ko so ameriške oblasti nekako dopustile padec zelo velike investicijske banke Lehman Brothers v septembru 2008. In od takrat naprej v bistvu smo več ali manj tako v svetovnem kontekstu kot tudi v evropskem v nekem neprestanem kriznem upravljanju. V bistvu je vsa ključna politična dinamika obarvana z to krizo. Da bi lahko razumeli vse te izzive, ki so zadeli in zajeli Evropsko unijo, pa ne samo Evropsko unijo, ampak tudi globalno gospodarstvo, je potrebno, da si nekoliko predočimo temeljna gibala te krize. Posledice krize v bistvu so več ali manj precej jasno prezentne, ampak mogoče najprej za kratko ponazoritev, kako huda je ta kriza, ki je zajela Evropsko unijo. Če bi si nekako predstavljali čas, ki bi ga živeli, če te krize ne bi bilo, in bi primerjali družbeni bruto proizvod, ki bi ga lahko ustvarili v tistem obdobju, ko nas je že zajela kriza, pa če krize ne bi bilo, pa bi recimo predpostavljali, da bi imeli približno enako raven gospodarske rasti, kot je bila recimo 10 let poprej, in bi to primerjali z tem, kar smo dejansko lahko ustvarili od leta 2007 pa do konca 2010, bi ugotovili izpad 2000 milijard evrov v tem bruto družbenem kombiniranem EU proizvodu, kar predstavlja v bistvu en letni proizvod Francije, ki je druga največja ekonomija v evroobmočju. Pred samo krizo smo imeli seveda obdobje rasti, kakršnega verjetno še dolgo časa ne bo, in v tistem obdobju rasti so evropska gospodarstva uspela začeti precej korenito zmanjševati tudi nezaposlenost oziroma brezposelnost, ki je padla na v bistvu najnižje ravni
pred obdobjem krize, nekje precej po 10% v nekaterih državah članicah. Zdaj pa imamo v bistvu kot posledico po celi Evropski uniji povprečno raven brezposelnosti približno na 10%, ponekod bistveno več. In brezposelnost mladih, to pomeni tistih, ki so stari manj kot 25 let, pa so v bistvu že v obdobju, ko so končali šolanje. Ta brezposelnost je pa že čez 20% v povprečju v Evropski uniji. Tako da si lahko s tem predstavljamo, da gre v bistvu kar za hudo prizadetost. Poleg tega je pa jasno, da iz krize še nismo izšli. Zdaj, če si skušamo orisati temeljne probleme, zaradi katerih je prišlo do krize, lahko ugotovimo seveda, da pred krizo samo je bilo obdobje, to danes vemo, takrat nismo tako dobro vedeli, prepoceni denarja, velikega zadolževanja privatnega sektorja za to, da je pač uresničeval svoje investicijske projekte in pričakovane donose na podlagi teh investicij, pa v Evropski uniji pri nekaterih državah članicah že precejšno kopičenje javnega dolga. Tu se lahko spomnimo modrosti, ki jo je izrekel dolgoletni predsednik vlade velikega vojvodstva luksemburškega, Jean-Claude Juncker, ki je rekel, vsi v bistvu vemo, kaj je v resnici potrebno storiti, v smislu biti fiskalno zmeren, ampak nihče od nas ne ve, kako potem dobiti volitve. In v bistvu je bil to trend, ki se je nadaljeval in nadaljeval in nadaljeval pri večini držav članic in v bistvu smo v takšni kondiciji bili zadeti od krize. Krize, ki je strahotno močno prizadela bančni sektor zaradi upada zaupanja. Bančni sektor v Evropi je v bistvu bil zelo izpostavljen do vseh tako imenovanih toksičnih investicij, ki so bile po svojem izvoru v Združenih državah Amerike, ampak recimo zlasti nemški bančni sektor si je nakopil ogromno tovrstnih investicij. In Evropska unija je, oziroma njen bančni sistem je kakšen mesec po padcu investicijske banke Lehman Brothers prizadel v bistvu hud kreditni krč. In Evropska unija je bila takrat tudi prva, ki je nekako se organizirala na način, da so že en mesec po tistem dogodku se finančni ministri Evropske unije zmenili, da v bistvu ne bodo dopustili, da bi na njihovem območju se zgodilo nekaj podobnega, kot je bil padec tiste banke. Torej, ne bodo pustili nobene sistemsko pomembne banke, da bi propadla. Nekako se je pa vse to dogajalo vendarle na manj organiziran način, kot bi si želeli, in v bistvu je veljal nekakšen model, da bo vsaka država poskrbela za varnost bančnih vlog na območju, ki spada pod njeno jurisdikcijo. Torej, vsak skrbi zase. To je bil nek trend, ki ga je začela Irska, in seveda je v hipu bilo potrebno, v hipu se vam ta trend razširi. Ko je Nemčija sprejela isti princip, je morala isto storiti Avstrija, sicer bi se bančne vloge takoj preselile v Avstrijo in isto smo mogli storiti mi, ampak še vseeno je pa samo vsaka država garantirala samo za svoje banke. To je nek
model, ki je v bistvu potem tokom celotne krize se samo še utrdil. V bistvu neka zelo omejena solidarnost in vzajemnost. Ker je pa bilo seveda potrebno, ker so vsi kreditni tokovi, denarni tokovi strani privatnega sektorja v bistvu v hipu zamrznjeni zaradi popolnega nezaupanja, nihče ni točno vedel, kaj se dogaja, nihče ni bil voljan posojati, so v bistvu morale vskočiti na mesto privatnih finančnih institucij države z svojim posojanjem in s tem so v bistvu prevzele nase ogromno breme in seveda se je javni dolg samo še povečal. Kakšno slabo leto zatem so se pa začeli v bistvu kar naenkrat pojavljati znamenja dolžniške krize. Torej, kar naenkrat se je ugotovilo, da ena od držav članic ne more več pokrivati svojih dolgov, svojega javnega dolga. To je bila Grčija. Ko je prišlo na volitvah do spremembe vlade, je nova vlada ugotovila seveda, da so zavajali celotno svojo javnost, ravno tako pa tudi vse partnerje v Evropski uniji in da enostavno ne morejo servisirati svojega javnega dolga. In kaj se je zgodilo? V bistvu so v hipu vsi, ki so investirali v državne obveznice Grške, ki so predtem seveda veljali za popolnoma varne, brez vsakega tveganja, vsi investitorji so v hipu zračunali, da verjetno obstaja neko tveganje, da ne bodo dobili denarja povrnjenega in so zahtevali v bistvu pribitke za to tveganje. In zaradi tega se je začela ta spirala navzgor, spirala, ki jo je povzročilo nezaupanje. Vse dražje je bilo servisiranje grškega javnega dolga in v hipu je prišlo do situacije, ko je morala Grčija zaprositi za pomoč tako mednarodni denarni sklad, kot tudi svoje partnerje v Evropski uniji. Mogoče se tu velja ustaviti, pa se vprašati, kako pa je Evropska unija sestavila svojo skupno valuto in na kakšnih temeljih jo je zgradila, ali je morda bilo takrat predvideno kakršnokoli tveganje in ali smo imeli na voljo vsaj zasilen okvir skupnega gospodarjenja, ki bi omogočal neko trdnost. Dejansko so vsi, ki so zasnovali v Evropi skupno valuto, predpostavljali seveda eno veliko nevarnost tako imenovanega moralnega tveganja, ko bi si države, ki ne uživajo tako velike ekonomske verodostojnosti v očeh trgov kot recimo Nemčija, enostavno se v bistvu vozile v vlaku z karto v prvem razredu, ne da bi kupile same z svojimi prizadevanji to verodostojnost oziroma ta vozni listek. Zaradi tega so snovalci ekonomske in monetarne unije zasnovali tiste tako imenovane maastrichtske kriterije in predvideli tudi sistem, ki bi sankcioniral kakršnokoli odstopanje v smislu, da bi se države prekomerno zadolževale oziroma bi njihov proračunski primanjkljaj narastel nad tistih 3% njihovega bruto družbenega proizvoda oziroma če bi jim javni dolg presegal ciljno vrednost 60%.
pri čemer se je pa v bistvu zgodilo to, da so nekatere države stopile v monetarno unijo z že višjim javnim dolgom, ki so pa ga predtem začele zmanjševati, zniževati in so bile potem nekako njihova prizadevanja ocenjena kot dovolj verodostojna, da bo v nekem doglednem času ta javni dolg potem zmanjšan na manj kot 60%. In na začetku so vsi nekako verjeli, da so države članice dovolj resno s tem, ko so sprejele Maastrichtsko pogodbo, kjer je vse to kodificirano, da so dovolj resno sprejele vse te zaveze in da bi v bistvu te zaveze samoumevno pripeljale do temu primerne, recimo temu, kreposti javnega sektorja, oblasti in seveda tudi državljanov nasploh. Trgi so temu verjeli in zaradi tega so v bistvu obveznice vseh držav, ki so prevzele evro, uživale enako zaupanje, praktično enako zaupanje kot nemške obveznice. To je seveda pomenilo izjemno pocenitev kapitala za tiste države, ki so bile same po sebi znane kot manj fiskalno krepostne. To so te tako imenovane južne države članice. Za njih je to pomenilo v bistvu nek naval poceni denarja. In ta poceni denar je v bistvu sprožil vso to spiralo, ki sem jo skušal na kratko prej opisati in nas privedel v hud problem. Ampak ta hud problem, se boste upravičeno vprašali, bi vendarle mogel biti nekako tokom teh let zaznaven vsem skupnim institucijam z vsem inštrumentarijem, ki smo ga sprejeli v Maastrichtski pogodbi, bi naj vendarle vsi organi, ki so bili pristojni za nadzor, zmogli ugotoviti, da tu nekaj ni v redu. Dejansko se je to zgodilo. Evropska komisija je v letu 2003 zaznala zelo nevarna gibanja v proračunskih primanjkljajih dveh držav članic, ampak problem je bil, da sta bili to dve najpomembnejši državi članici, Francija in Nemčija. In obe dve si seveda nista politično želeli privoščiti kakršne koli zadrege in zgodil se je v bistvu pritisk, političen pritisk na skupne institucije, ki so potem temu pritisku podlegle in smo nekako skupinsko zamižali in dali odpustek dvema najpomembnejšima državama, kar je bil, če gledamo zdaj za nazaj, seveda izjemen negativen signal vsem ostalim in izjemna erozija avtoritete skupnih pravil in tudi avtoritete institucij, ki so bile zadolžene za pregled in nadzor vseh ekonomskih trendov v Evropski uniji. Tako da smo v bistvu vse to nekoliko bolje opiše problem moralnega tveganja. Moralno tveganje v bistvu je v takšnem sistemu vedno veliko. Sistem sam po pravilih, ki jih kodificira, predpostavlja teoretično trdno jamstvo. Najbolj krepostne in ekonomsko močne države ravno tako, ampak če seveda sistem sankcioniranja in nadzora ne deluje, nastopi to moralno tveganje. Seveda vlada Nemčije ni bila, ko se je pojavil ta
finančni krč in kriza, ki je zajela Evropsko unijo, več ista, kot je bila tista vlada, ki je Nemčijo takrat pripeljala v zadrego in nova nemška vlada je že pred tem v bistvu ugotovila, da če si hoče povrniti neko vodstveno vlogo v Evropski uniji, mora čim prej sama odpraviti svoj greh. In se je v bistvu z hudimi, ostrimi rezi začela v bistvu že leta poprej prilagajati v bistvu temu, kar je sicer sama zaukazala drugim, pa potem v bistvu tega ni mogla dovolj dobro izvesti. Nemška vlada se je v bistvu nekje od druge polovice 90-ih let začela prilagajati oziroma odgovarjati na ekonomski šok, ki ga je povzročilo Združenje Nemčije, in ravnati v bistvu zelo restriktivno in z v bistvu brzdanjem vseh inflacijskih pričakovanj, zaustavitvijo poviševanja plač, pripeljala Nemčijo v bistvu v relativno ugodno pozicijo glede njene konkurenčnosti in v bistvu skozi leta tiho zgradila svoje primerjalne prednosti, ki so zdaj zelo očitno na očeh vsem ostalim ekonomijam v Evropski uniji. In Nemčija je v tej kondiciji v bistvu se soočila z krizo, ki nas je vse skupaj zajela, in njen prvi instinkt je bil, v bistvu saj smo pričakovali, saj smo vedeli, da se bo to in to zgodilo. Zaradi tega smo zahtevali zelo jasna pravila igre v Maastrichtski pogodbi. Ta so, da Evropska centralna banka ne sme z tiskanjem denarja, po domače povedano, pomagati vladam, ki zaidejo v dolgove, torej ne sme odkupovati direktno njihovih obveznic, in tega tudi ni počela. Prepovedano je financiranje javnega dolga katerekoli države članice, bodisi v bilateralnem smislu, bodisi z skupnim denarjem. Hkrati smo pa ugotovili, da se pa države članice niso držale oziroma niso dopustile, da bi se sankcionirali presežni primanjkljaji in previsok javni dolg. In Nemčija je potem rekla, v redu, to je bil njen instinkt, v bistvu je potrebno nazaj se vrniti k tistemu originalni inspiraciji, kako je mogoče zasnovati skupen denar v neki Evropski uniji, ki niso Združene države Amerike, ampak nekakšna kvazi federacija, ki ni politična unija. Torej, recept je države, ki so zašle v probleme, morajo v bistvu se z večjo javnofinančno krepostnostjo pač splezati iz luknje, v katero so padle. Pri tem bomo skupaj seveda pomagali, ampak primarno, kar je potrebno narediti, je v bistvu odpraviti to moralno tveganje. Razumemo lahko, da je v bistvu za vsem tem globoko nezaupanje v ekonomske kulture v različnih državah članicah. In Nemčija kot največja in ključna država v evroobmočju je pač v vlogi v tem smislu hegemona oziroma voditelja, ki postavlja
ali pa lahko izsili pravila igre, kot jih je skušala že, ko se je sestavljala Maastrichtska pogodba, ampak jih ni uspela dovolj trdno. Torej, v bistvu se danes v tej krizi vračamo nazaj in skušamo nekako popraviti v zasnovi Evropske ekonomske in monetarne unije tisto, kar takrat prejšnji voditelji niso uspeli dovolj rigorozno zgraditi zaradi različnih političnih kompromisov. Ta kriza je pa tako zelo huda še zaradi neke druge povezave in zaradi tega mi dovolite, da čisto na kratko skušam orisati vlogo bančnega sektorja v Evropi. Bančni sistem v Evropi je po izvoru seveda precej nacionalno. Vsaka država je imela in še ima svoj bančni sistem, ki je deloval v veliki meri v zelo tesni zvezi z svojimi vladami. Na način, da lahko najdemo v bilancah teh bank v bistvu kar zelo veliko izpostavljenost do državnih obveznic. V bistvu so banke kupovale obveznice svojih držav, na nek način tudi financirale države, da so pač lahko šle v različne projekte. Financirale so torej ne samo svoj privatni sektor, ampak tudi svoje vlade. Zdaj pa, če pomislimo na to, da so bile te obveznice smatrane kot bolj ali manj varne, zlasti predno smo vzpostavili finančno in torej ekonomsko in monetarno unijo. Ta varnost se je potem še povečala zaradi vzrokov, ki sem jih prej opisal, ko so države prišle na skupni denar, so seveda banke smatrale vse te investicije v državne obveznice kot absolutno varne investicije. Predstavljate si tudi vse pokojninske sklade, ki jasno, da iščejo varne investicije za denar, ki naj vendarle služi za pokojnine ljudi, torej morajo biti te investicije sorazmerno zelo varno naložene. In nihče ni v resnici močno dvomil v to, da bi bile obveznice držav v evru tvegane naložbe. Z pojavom grške eksplozije v bistvu javnega dolga se je vse to zelo obrnilo. Zdaj pa predstavljamo si, kako se je ta dolžniška kriza, ko se izkaže, da neka država članica zaradi stroškov servisiranja njenega javnega dolga, ki strahovito naraščajo zaradi vse večjega nezaupanja, kaj to pomeni v bistvu za portfelje bank, ki so izpostavljene, ki so nič hudega sluteč v bistvu vlagale v državne obveznice. V hipu v bistvu se stabilnost bančnega sistema zamaje in imamo v bistvu nekakšno dvojno krizo. Imamo v bistvu krizo bančnega sistema v Evropski uniji in še dolžniško krizo oziroma krizo zmožnosti servisiranja javnega dolga. Zaradi tega je v bistvu ta kriza tako huda in jo je na neki način zelo težko zajeziti, ker je v bistvu tisto, kar je potrebno narediti, je povrnitev zaupanja. Ko se zaupanje enkrat umaje, v bistvu se znajdemo v neki spirali navzdol, ki samo srka vase oziroma vleče k sebi proti svojemu dnu nove države, ki predtem niso bile v krizi.
to je nek temeljen mehanizem, ki se sproži. Zakaj pa se je nenadoma sprožil ta mehanizem? Kako da se ni moglo grškega primera izolirati? Da bi rekli, v redu, grški dolg bomo skušali skupaj servisirati, ostali smo pa bolj ali manj varni. Problem je tukaj političen. Predstavljajmo si, skušajmo si se vživeti v instinkt tistih držav, ki so vse skozi živele na nek kreposten način in so bile pač soočene z izzivom solidarnosti do tistih, ki so se znašli v problemu. Jasno, da tu nastopi nek problem, v kolikšni meri in za kakšno ceno nuditi to solidarnost. Na eni strani je to vprašanje solidarnosti do recimo lahkomiselnih vlad, na drugi strani pa, kot smo videli, je pa tem vladam seveda moral tudi nekdo posojati denar. Ta kovanc ima, tako kot vsak kovanc, dve plati. Na drugi plati je bil bančni sektor. In poprej, ko smo skušali nekako videti to temeljno izpostavljenost bančnega sektorja predvsem do svojih vlad in držav, pa če si predstavljamo obdobje evropskega povezovanja, ki traja od zgodnjih 50 let naprej in se je začelo predvsem na ekonomskem področju, si lahko predstavljamo, da so se v bistvu tudi nacionalni bančni sistemi začeli vse bolj povezovati, zlasti pa potem z projektom skupnega trga, so kar naenkrat te sistemi postali zelo močno povezani. Dogajala so se združevanja velikih bančnih institucij in kar naenkrat se je začelo v bistvu čezmejno bančno poslovanje. Neka angleška banka je lahko financirala projekte ne samo v Angliji, ampak drugod. Torej, imamo fenomen, da so banke posojale denar ne samo svojim državam, ampak seveda tudi drugim državam članicam iste ekonomske in monetarne unije. In v glavnem se je dogajalo to, da so severne in zahodne banke posojale v bistvu južnim državam članicam. In tako je bil po eni strani izziv nuditi solidarnost. Vse to je seveda zelo shematično govorjenje, zapravljivim južnim ali pa obrobnim članicam na eni strani, na drugi strani pa izziv solidarnosti tudi, ali naj te krepostne države in državljani pokrijejo v bistvu potencialne izgube svojih bank, ki so posojale zapravljivim državam. In ko je Merklova oktobra 2010 na vrhu v Deauvilleu, ko se je dobila z Sarkozyjem, nekako sugerirala nek vzorec, da v bistvu tudi prispevek privatnega sektorja pri reševanju dolžniške krize ne sme biti tabu tema. Tisti hip so seveda vsi privatni investitorji ugotovili, da se lahko soočajo s potencialnimi izgubami in jasno, da so se začeli podrobno preračunavati in ponovno pregledovati svoje naložbe in ugotavljati, kje je morda še kakšno tveganje, in takoj je bila tukaj Španija, Irska, Portugalska in tako naprej. V bistvu se je zgodil neko sistemsko širjenje nezaupanja. In ta trend se je v bistvu od oktobra, novembra 2010
10, potem nadaljeval in počasi stopnjeval vse do današnjih dni. Prvi res sistematičen odziv, to je bilo še, ko smo mislili, da imamo samo problem z grškim javnim dolgom. Prvi res sistematičen pristop je bil v maju 2010, to pomeni kakšnih slabega pol leta potem, ko je izbruhnila oziroma ko so eksplodirale številke, ko se je izkazalo, da so Grki zavajali z podatki. Pol leta zatem je Evropska unija sklenila v bistvu, da je treba dejansko na nek solidaren in predtem povsem nepredstavljivo močen način se lotiti grškega problema in biti pripravljen tudi na morebitne nove podobne primere. In takrat je bil osnovan tako imenovani stabilizacijski mehanizem z angleško kratico EFSF, ki ste jo morda večkrat že zasledili v časopisju in ki obsega takrat čist nepredstavljivih, skupaj še z sredstvi Mednarodnega denarnega sklada 750 milijard evrov. In ta vsota je seveda danes ocenjena kot veliko premajhna. Ta sklad je bil potem, ko se je po tistem vrhu v Deauvilleu, ko so kar naenkrat privatni investitorji ugotovili, da bodo morda utrpeli izgube še pri kakšnih drugih naložbah, mogel aplicirati tudi za reševanje problemov Irske in problemov Portugalske. Hkrati pa je morala tudi Evropska centralna banka z posegi, ki so se marsikakšnim ekonomistom, zlasti nemškim, zdeli vprašljivi, v bistvu dejansko začeti tudi kupovati na sekundarnem trgu obveznice držav članic, ki so zašle v krizo. In če si predstavljamo zdaj vso to časovno obdobje od začetka krize, recimo jeseni 2008, ko je padla banka Lehman Brothers, pa do današnjih dni, v bistvu lahko ugotovimo, da je to že kar zelo dolgo obdobje, ne? Govorimo že o letih. In če se spomnimo naslovnic tujih pa tudi naših časopisov pred vsakim vrhom ali pa po vrhu, ko so se voditelji Evropske unije dobili in nekaj sklenili, vsak tak vrh je bil opisan kot zgodovinski. No, časnik Le Monde je preštel število teh zgodovinskih vrhov in decembrski lani je bil že 16. zgodovinski vrh. To je, seveda si lahko predstavljate, kaj to pomeni za vse tiste, ki so odločevalci v tem procesu. V bistvu ena precejšnja frustracija in tudi verjetno dosti velika psihološka utrujenost sta gotovo dva fenomena, ki ju lahko bi razbrali pri vseh teh voditeljih in širših njihovih krogih, ki jih spremljajo. Jaz sem imel ali to srečo ali pa to smolo, da sem bil nekako na vseh teh vrhih in vam povem, da je v bistvu človek nekako zgubi čut za orientacijo, kje zdaj smo v fazi reševanja, ker je bilo že tolikrat rečeno, ne, da je pa zdaj vendarle bila sprejeta zgodovinska odločitev. Pa vam potem trgi v hipu vsako zgodovinsko odločitev razvrednotijo. Nekateri so tudi računali, koliko časa v bistvu se je po vsakokratnem uspešnem zasedanju
ta občutek uspešnosti obdržal, ne, po tistem prvem zelo zgodovinskem maja 2010 je ta občutek trajal več kot en mesec, mislim, da približno 40 dni, predno se je v bistvu ponovno začelo neko nezaupanje. Po tem zadnjem vrhu decembra, mislim, da je bil 7. ali 8. december lani, je ta občutek, da je bil vrh uspešen, trajal samo še 3 dni. Zdaj, en zelo pomemben fenomen je tukaj problem časa oziroma percepcija časa. Tukaj smo soočeni tudi v bistvu z dvema naravama te krize. Na eni strani je tukaj percepcija in so zahteve trgov, ki poslujejo v nekem kratkem časovnem horizontu. V bistvu investitorji jasno se odzivajo na čist najmanjše premike, vsakodnevne premike, v bistvu premike donosnosti oziroma zaznav tveganj, ki se spreminjajo iz ure v uro lahko, ne, znotraj enega samega dneva. Trgi v bistvu na nek način tudi nikoli ne spijo, razen med vikendom, ampak če si predstavljamo tudi problem večjih časovnih con in velikih finančnih centrov, ki so razmeščeni v bistvu že nekako po celotni zemeljski obli, ugotovimo, da trgi dejansko nikoli ne spijo, medtem ko spijo, ne vem, evropski trgi, so budni že azijski trgi, ne. To je en časovni horizont. Drug časovni horizont je pa v bistvu, so pa zakonitosti političnih procesov. Če smo ugotovili na začetku, da je vsa ta kriza sprožila neke politične instinkte in pa razmisleke, ki gredo v smislu, kakšne vrednote in kakšne načela naj vodijo naše skupno gospodarjenje v skupni Evropski uniji, in kako ta vzorec, od kod ga vzeti in kako ga v bistvu kodificirati in prenesti na vse člane te Evropske unije, v bistvu lahko ugotovimo, da gre za neke procese, katerih cilj je v bistvu spreobrnitev, tako rekoč, oziroma uveljavitev neke specifične, stabilnostne, v bistvu nemške kulture gospodarjenja. Lahko ugotovimo, da je jasno, da gre tukaj za nek bistveno drugačen časovni horizont, oziroma tudi čisto drugo dinamiko procesov, kot so procesi na trgih. In v bistvu sta ti dve različni časovni perspektivi nekako zoperstavljeni. Zaradi tega je ta občutek, da so voditelji Evropske unije nekako prepočasni. Kadarkoli se odločijo prepozno in so odločitve premajhne, kot bi rekli v angleščini, they are behind the curve. Nenehno smo za krivuljo, dogodki nas prehitevajo, in kot mnogi angleško pišoči časopisi pravijo, again they did too little and too late. Ali je v resnici temu tako, je v bistvu neko temeljno vprašanje, ki je pred vsemi voditelji Evropske unije. Ali je logika trgov absolutno merodajna? Nemški pogled, ki se vzpostavlja, nam v bistvu narekuje nekakšno
nekakšen tempo tega konvoja političnega pri reševanju krize, ki je, da kakršnokoli pretirano aktivistično financiranje in pomoč pri reševanju te krize ne odpravi temeljnega problema, ki je za Nemčijo še vedno moralno tveganje. Ali je ta pogled še upravičen ali je morda prestrog, bi se lahko vprašali skupaj z mnogimi ekonomskimi komentatorji. Ampak v bistvu se izkaže, da temu ni tako. Kajti tu gre prav za zelo zanimivo vzročno-posledično povezavo. Tisti hip, ko se je kakšna država znašla že blizu temu vrtincu, ki vleče navzdol, recimo Italija, njo je ta vrtinec zajel poleti lani, je seveda ugotovila in so vsi drugi ugotovili, da je njen proračun in njen javni dolg in njena reformna naravnanost, vse to je preslabotno in da bo potrebno sprejeti temeljite reforme, kajti vsi ti finančni stabilizacijski skladi so absolutno premajhni, da bi lahko reševali Italijo, Grčijo, sedaj Italije se ne daje. Absolutno prekompliciran in prevelik finančni zalogaj. In Berlusconi, še tedanjemu premierju, je bilo jasno, da mora skušati prepričati trge z obljubami in načrti za politične ekonomske reforme. Ko so začeli načrtovati reforme in se za njih pogajati v parlamentu, so trgi ponovno postali živčni. Evropska centralna banka je bila prisiljena ukrepati, sicer bi lahko bila spirala nezaupanja povsem nenadzorljiva. In tisti hip so se trgi nekoliko umirili in seveda tudi politični igralci v Italiji so ugotovili, da voda ne teče več v grlo in kar naenkrat so se vse tiste reformne obljube nekako začele časovno prestavljati, raztegovati. Sklenjeni so bili novi kompromisi in od tu ima recimo Nemčija pa podobno misleče države članice vsak dan, tako rekoč, dokaz, da problem moralnega tveganja ni odpravljen in da je v bistvu apetit za reforme premajhen. Pogled teh fiskalno krepostnih držav je seveda dominanten zaradi enega temeljnega razloga. Oni so tisti, ki uživajo največje zaupanje. Torej, v prispodobi rečeno, sprevodnik je na vlaku ugotovil, kateri so slepi potniki in kar naenkrat je prvi razred bolj prazen in je vožnja v njem udobnejša, ampak seveda ta prvi razred je pa tisti, ki nosi največ bremena za celotno vlakovno kompozicijo. V vsem tem stabilizacijskem skladu za reševanje in gašenje te krize največ prispevajo najbogatejši in ne samo per capita najbogatejši, ampak tudi najbogatejši v smislu, kakšno verodostojnost uživajo na trgih. To so te tako imenovane države trojnega A. Zaradi tega seveda je njihov pogled potrebno upoštevati. In zaradi tega lahko tudi razumemo toliko bolj njihovo dilemo, do katere mere je solidarnost na mestu, do katere mere je pa treba to solidarnost pogojevati z na drugi strani večjo resnostjo. Tako da tukaj vidimo, se zastavlja neka temeljna dilema ali pa
nek možen paket velikega kompromisa. Če bo zaupanje ključnih držav v države, ki imajo probleme, dovolj veliko, v njihove resne napore, in če bi to spoznali tudi trgi, ali bi bilo mogoče, da bi bila potem ta solidarnost manj vprašljiva, in ali bi trgi potem prepoznali, da se na neki način približujemo izhodu iz krize. To je v bistvu zdaj temeljna dilema. Na jesen lani ko je bila že tudi Italija posrkana v to krizo, je v bistvu ta kriza začela tako naraščati, da so kar naenkrat začeli naraščati celo pribitki na obrestne mere, ki jih zahtevajo investitorji, tudi za nekatere ostale države, razen Nemčije, ki imajo ta status trojnega A. Kar naenkrat so bile nemške obveznice spoznane kot še varnejše od recimo finskih ali pa avstrijskih ali pa nizozemskih. Torej takrat je bil znak za alarm tako velik in v bistvu šibkost vseh ostalih igralcev v Evropski uniji tako velika v primerjavi z močjo ali pa vsaj nešibkostjo Nemčije, da je lahko Nemčija v bistvu igrala vlogo vse bolj dominantnega političnega igralca na ta način, da je v bistvu v novembru začela, oziroma že v oktobru je nakazala, da v redu, treba je narediti temeljite reforme, solidarnost in tako naprej, zlasti pa popraviti v bistvu celotno zasnovo Evropske ekonomske in monetarne unije, tisto, kar je bilo slabo izvedeno z Maastrichtsko pogodbo, je treba dopolniti. Torej, sredi krize začnemo z silno kompleksno, težko politično operacijo, to je sprememba osnovnih temeljnih pogodb. Zdaj, če si predstavljate, kaj vse se je dogajalo od neuspešne ustavne pogodbe na začetku let 2000 in naprej, ko je najprej bila ustavna pogodba oziroma ideja ustave zreducirana na ustavno pogodbo in je bila potem ta ustavna pogodba poražena na 2 referendumih in je bila ponovno oživljena v še bolj skrčeni obliki z Lizbonsko pogodbo, ki je doživela neuspeh na irskem referendumu med slovenskim predsedovanjem in je bila potem še nekoliko preformulirana in končno zaživela, da gremo ta proces, ki je trajal v bistvu 10 let, da gremo še enkrat v ta boleč proces. Si lahko predstavljamo, kako huda je ta kriza, da so v bistvu vsi v Evropski uniji praktično pristali na to, kar je Nemčija povedala v oktobru in se v decembru zmenili, da v redu gremo spreminjati temeljne pogodbe, kolikor zadevajo temeljna pravila igre ekonomske in monetarne unije. To, kar želi Nemčija doseči in na čemer zdaj delujejo vse države članice razen Velike Britanije, ki se je temu zoperstavila,
Tako da se sedaj v bistvu sestavlja nekakšna paralelna pogodba obstoječi pogodbi, kar dodatno zakomplicira situacijo. Tisto, kar želi Nemčija doseči, je še trdneje kodificirati krepostno ravnanje. In to na ta način, da bi države članice v svoje ustave prenesle neko zlato pravilo, koliko se lahko zadolžijo, kakšen je njihov obseg javnega dolga in koliko imajo lahko letno primanjkljaja v svojem proračunu. V idealnem primeru bi Nemčija želela, da dobimo sistem, ko se v bistvu kršitev čisto samoumevno zazna in se samostojno, avtomatično sprožijo kaznovalni mehanizmi, ne da bi o tem politično odločali, in da bi bilo to še bolj jasno zavarovano, bi nad vsem tem seveda bila tudi vsa potrebna pravna varnost, torej tudi jurisdikcija Evropskega sodišča nad vsem tem. Na drugi strani imamo seveda nekoliko drugačne poglede Francije in nekaterih drugih držav članic, ki jim ta avtomatizem nikakor ni tako zelo všeč, ampak v bistvu so vsi pristali na skoraj popoln avtomatizem vsega postopka in na v bistvu neko samoumevno nadvlado skupnih pravil nad nacionalnimi načini, bodisi zakonodajo, bodisi običaji. Ta, kako bi temu rekli, skupni nadzor in na nek način možnost vdora nadnacionalne ravni v nacionalne postopke je tako močna, da je prišlo tudi do dogovora, da se nacionalni proračunski postopki, ko se sestavlja nacionalni proračun, nikakor niso več pod popolno suverenostjo držav članic, ampak ker živimo skupaj in smo tako močno povezani in lahko v bistvu neko lahkomiselno načrtovanje ene države ogrozi celoto, morajo nacionalni proračunski postopki biti podvrženi skupnemu nadzoru. To je tako imenovani evropski semester, ki temelji na tem, da vsako leto na začetku leta moramo vsi upoštevati izračune in projekcije Evropske komisije, kakšna so gospodarska gibanja, s tem za to projekcijo soočiti svoje projekcije in potem, če se to razlikuje, prediskutirati skupaj v Evropski uniji. In šele potem začeti graditi svoj nacionalni proračun in preden bi se ta proračun sploh dal v postopek potrjevanja v nacionalnem parlamentu, bi morali dobiti v bistvu odziv svojih partnerjev in Evropske komisije, ali je to skrbno in smiselno zasnovan proračun ali ne. Če ne, bi ga bilo potrebno spremeniti. Ta cikl se bo v bistvu prvič z vso resnostjo začel letos v Evropski uniji. Tako daleč v bistvu nas je pripeljala ta kriza, ki jo lahko vidimo kot tudi priložnost za to, da zasnujemo nekako trdnejšo in bolje zgrajeno skupno povezavo. Ampak vse to pač nekam meri, kot lahko ugotovimo. V bistvu to vedno večje skupno sodelovanje, v bistvu neko navdihovanje in prevzemanje neke stabilnostne kulture bi nas seveda še bolj povezalo, kot smo že povezani. In tisto,
kanclerka Merkel zelo jasno povedala, in to je seveda bila tudi primarna intuicija ali pa cilj Maastrichtske pogodbe, je, da bi nas vse to pripeljalo do nekakšne politične unije, ampak to v zelo oddaljenem časovnem horizontu. Tisto, kar zdaj sklepamo, torej gre za nekakšno kvazi fiskalno unijo, ki predvsem bi naj odpravila problem moralnega tveganja. Seveda se vsi sprašujemo, kakšen pa je drugi del dogovora v smislu solidarnosti. Veliko se je govorilo o evroobveznicah. Ideja evroobveznic je v bistvu ta, da za nacionalni javni dolg doslej pač je odgovorna samo vsaka država zase, ali ne bi prišli na to, da v bistvu nekako skupaj do neke mere jamčimo drug za drugega. Seveda pod pogojem, da se vsi držimo istih pravil igre. To bi zelo pocenilo zadolževanje držav, verjetno bi zajezilo vso to naraščajočo in še nezajezeno nezaupanje in zelo verjetno bi pomagalo k rasti. Moramo si namreč to predstavljati, da se očitno Evropa ponovno pogreza v recesijo. Seveda vsi ukrepi v smislu fiskalne stabilnosti in krepostnosti in zmanjševanja primanjkljajev in javnega dolga, seveda so ukrepi, ki strahotno prizadenejo gospodarstvo. To je jasno. Prizadenejo vsako gospodarsko aktivnost, kar lahko opažamo pri problemu Grčije, ki z vsakim novim varčevalnim ukrepom misli, oziroma skupaj mislimo, da je zdaj kriza zajezena, pa ni, ker jo tak ukrep hkrati prizadene do te mere, da se proračunski prilivi še zmanjšajo, zaradi tega, ker se gospodarska aktivnost toliko bolj zmanjša in v bistvu je kar naenkrat problem še vedno večji, kot smo pa mislili. Torej, pred Evropo je ključen problem rasti in nihče ne ve točno, kako vzpodbuditi to rast. Nemčija očitno stavi na to, da v dolgoročnem smislu se nezaupanje lahko nekako stabilizira in pogasi samo z zelo jasnim dolgoročnim načrtom fiskalne krepostnosti, ampak verjetno to ni zadosten pogoj, je pa nujno potreben pogoj. Tako da smo v točki, do katere smo sedaj prišli, še vedno nekako pred precejšnjimi izzivi, na katere skupinsko ne vemo povsem jasnih odgovorov. Ampak iz vseh teh temeljnih gibal krize, ki sem jih nekako skušal opisati, in iz dejstva, da gre v bistvu za eminentno politično problematiko, je tudi jasno, in glede na to, kaj vse je pred nami pri sklepanju te nove pogodbe in potem implementiranju te pogodbe. In seveda bo potem potrebno tudi videti, kakšne dejanske učinke bo vse to imelo. Iz vsega tega je jasno, da bodo te izzivi pred nami in nas bodo spremljali še mnogo, mnogo let. Tudi za nekakšno ponazoritev vse aktivnosti, ki jih je Nemčija po združitvi začela, zato da si je izboljšala konkurenčnost, da je zmanjšala svoj javni dolg in primanjkljaj, ki je nastal zaradi v bistvu subvencioniranja vzhodnega dela Nemčije ob združitvi. Zato je Nemčija potrebovala kakšnih 10 let, da so se te učinki začeli kazati. Seveda ko so se pa kazali na način,
ki izkazuje precejšno vztrajnost in trdnost. Iz vsega tega lahko sklepamo, da je to krizno obdobje, ki je še pred nami, ni nikakor vprašanje tednov ali mesecev, ampak je vprašanje let. Nauke iz tega so tudi, da je kako ključnega pomena je zaupanje, je verodostojnost. V bistvu je na nek način lahko tudi ugotavljamo, da prihaja do nekega novega konsenza ali pa novega diktata, ampak vsekakor trenda, na katerega vsi pristajamo. To je v bistvu nemški ali pa severni način gospodarjenja z denarjem. Ta nov konsenz je tako močan in verodostojnost, ki jo zahteva, ta zahteva je tako močna, da je v bistvu prišlo, če pomislimo malo na zadnje leto, do sprememb vlad, bodisi z volitvami ali pa procesi v parlamentu na Irskem, Portugalskem, Španiji, Grčiji, Italiji in povsod. V vseh teh 5 primerih je bilo ključno gibalo, ki je tudi v bistvu pripeljalo do rezultatov, kakršni so bili politični, je bilo iskanje verodostojnosti. To so trendi, ki so močnejši, kot so lahko močne še tako etablirane stranke v demokracijah s precej dolgo tradicijo. To je bilo videti na Irskem, v Italiji, v Španiji, na Portugalskem. Enostavno lahko vidimo v bistvu, da že prihaja do vzpostavljanja nekega novega trenda ali pa konsenza, kako lahko skupaj živimo in skupaj gospodarimo in seveda v to sili ta kriza. V tem smislu krepostne države seveda uporabljajo krizo, kolikor jo pač lahko, tudi kot nek vzvod za doseganje sprememb v obnašanju, ki jih predtem ni bilo mogoče doseči niti z pogodbo, ki bi naj jo vsi spoštovali. Seveda vse to pa spreminja tudi razmerje sil med državami članicami znotraj Evropske unije. Predtem je bilo vedno nekako mišljeno, da je Evropska unija na nek način narejena ali pa predvsem služi zelo močno francoskim interesom ali pa je dostikrat delovala zelo blizu francoski filozofiji. Zelo malokrat se je Francija znašla v težavnem položaju. Nekako je bilo vedno samoumevno, da je mainstream je v bistvu ona, njeni interesi so bili hkrati evropski interesi. In interesi Nemčije so bili temu zelo blizu, temu se je Nemčija vedno podrejala pač zaradi vsega zgodovinskega dolga in skrbela za neko ravnovesje. Francija je bila vedno tako modra, da je v bistvu skrbela za to, da je tudi na simbolni ravni v Evropski uniji vse do padca železne zavese v bistvu bil vedno tandem Francija-Nemčija, pri čemer je seveda bila Francija vodilna. Mislim, da se je de Gaulle izrazil, da je to nekakšen tandem, v katerem je Nemčija konj, Francija je pa kočijaš na kočiji in usmerja tega konja. Z združitvijo Nemčije je prišlo v bistvu do prvega neravnovesja v tem tandemu, seveda, ker je demografska moč Nemčije tako narasla in ker se je Nemčija znašla v novem, kako bi rekel, gravitacijskem
centru razširjene Evrope. In to je povzročilo v bistvu prvo močno tenzijo. In v bistvu je celotna ekonomska in monetarna unija na nek način bil kompromis, kako dovoliti širitev Nemčije in njeno gospodarsko moč povezati z Evropsko unijo tudi na en tak ponovno nerazdružljiv način in nekako tudi obrzdati Nemčijo. Ampak v zameno za to, da se je Nemčija odpovedala marki, je Evropska unija z Maastrichtsko pogodbo morala sprejeti v bistvu nemško gospodarsko filozofijo, ki pa, kot vidimo, je niso povsem upoštevali. In zdaj se je pa v bistvu zgodilo prvič, da je Nemčija povsem nedvoumen, edini dominanten igralec, ki seveda še upošteva Francijo in tudi pazi, da je v navezi z njo in v ravnovesju z njo, ampak tisti, ki sedaj postavlja pravila igre, pa nedvomno Nemčija in pa ta severozahodni del Evrope, ki ima podoben način življenja v bistvu in podoben način tudi političnega razmišljanja. To je Evropska unija, v kateri smo, in Evropska unija, kakršno moramo v bistvu spoštovati in ljubiti, kajti trdnejšega sidra, ki vleče v normalnost, v Evropi ni. In upamo, da se tega zavedamo vsi dovolj jasno. S tem bi jaz ta uvodni del končal. Mislim, da sem bil že tako ali tako predolg, pa upam, da sem vam dal dovolj iztočnic, da bi lahko še prišli v kakšno razpravo. Verjetno imamo vsi še polno neodgovorjenih vprašanj, ki se jih ne smemo sramovati. V bistvu živimo v odprti politični družbi in smo vsi v bistvu pristojni za to, da se ukvarjamo z zadevami javnega skupnega pomena in da iščemo odgovore na vprašanja, ki se nam zastavljajo. Hvala lepa za vašo pozornost. Hvala lepa.